Glavni problem predloga zakona o visokem šolstvu je po mojem v tem, da kot prvo ne odpravlja dosedanjih anomalij, ki jih vidimo recimo zaposleni v tem, da se delijo nazivi in delovna mesta, torej da se preko tega onemogoča napredovanje v nazive, da višji naziv ne zagotavlja ničesar praktično. In seveda glavni, še večji problem pa imajo mladi, ki se zaposlujejo večinoma prekerno, to se pravi za določen čas, za skrajšanimi oblikami dela, tudi vedno več kar po pogodbah. Predlog zakona vpeljuje šolnine v, hočemo zdaj rečemo, redni študij, po novem bo to polni študij, kar ima več posledic. Kot prvo je seveda to škodljivo za socialno državo, stroški javnega šolstva se s tem prenašajo na breme študentov in njihovih staršev, s čimer se manjša dostopnost študija. Poleg tega pa stališča zaposlenih, ta del upravljanja pedagoške dejavnosti, ki se veže na plačljivi študij, ni opredeljen v predlogu zakona kot javna služba in ni nikakor normiran. Kar pomeni, da se odpira po eni strani možnost za dodatne zaslužke, kar bi v praksi verjetno bolj pomenilo, da bi tistim zaposlenim, ki nimajo, ki niso plačani po nazivu, ki torej ne dobivajo plače ustrezne njihovemu nazivu, dali neko možnost, da bodo mogoče lahko na ta način si svoj status popravili. Poleg tega pa se seveda pojavlja možnost, da bi se začeli določene zaposlene izrivati iz javne službe v ta tržni del, ki bi bil popolnoma, torej kot sem že rekla, popolnoma nenormiran, zaposlitev negotova, obveznost nedefinirana, prav tako tudi plačilost. S čimer bi se seveda samo povečala prekarizacija zaposlitev teh najmlajših, ki vstopajo v visokošolski prostor in že zdaj imajo zelo slabe pogoje, kar med drugim pomeni, da njihova eksistenca ni zagotovljena na daljši rok in to seveda tudi pomeni, da nimajo pogojev za nemoteno raziskovalno delo, da bi se lahko predano s tem ukvarjali. No, potem pa zakon še na novo opredeljuje neposredno pedagoško obveznost za strokovnega sodelavca, ki je zdaj po novem lahko do 16 ur tedensko, kar se spet zdi kot neka možnost dumpinga, torej da bi se poceni prišlo do opravljenega pedagoškega dela.